smo na zaključnem usposabljanju na strelišču v Adbišču Mačkovec, kjer izvajamo dvodnevno terensko usposabljanje. Smo na zaključku druge faze 81. generacije PSVR-ja. V bistvu prva generacija, katera dela tudi po novem programu. Tukaj smo na dvodnevnem terenskem usposabljanju. Ravno kar smo opravili prvi del, pohod do samega terena, kjer se bomo usposabljali. Iz vojašnice, da sem približno 5 km s polno bojno opremo, sigurno bil najtežji preizkus za zdaj, kar se tiče fizične obremenitve. Več kot 30 kg, recimo 35. Vsi kandidati smo uspešno prišli, ta prvi izziv. Dobro se nas inštruktori pripravili na to, kar nas je danes čaka. Tako da uspešno opravljena prva naloga. Ja, trenutno si pripravljamo obrambne položaje, zdaj tukaj nastaja zaklon, pa je pa treba še malo tukaj očistiti vso to zelenje, zato da se bo videl, od kje prihaja sovražnik. Zdaj smo tukaj taktično, zavarovali smo okolje, tega, ker pričakujemo sovražnika, pride čas, ne vemo točno kdaj, zato smo v pripravljenosti. Maskirali smo se s to, da ne bojo takoj opazili, da nam čuvati je treba skozi gledati. Pripravljeni smo zaklonili, ki smo si naredili, vse različne, jaz smo vrat včimer sedečega, večinoma ležeči. In samo še čakam na udarec sovražnika. Vitamine, ne krekarje, ribe zelenjavo, pa zelenjavna enolončica, pa testenine z gobami. Nijemo lih največ časa, pa še moj buddy mora nekaj pojesti, da bom sam nahitro do nekaj usta, da ne bomo stradali. Prvi dan samega urjenja na terenu smo izvajali napad posameznika para, premikanje po bojišču, zavzemanje zaklonilnika, premagovanje žičnih ovir. Sama noč je bila dokaj pestra, bi rekel. Spanje je bilo kasnejše kot po navadi. Imeli smo artilerijske napade, JRKB napade. To pomeni, ko smo
bili povedali, da je prišel sovražnik, smo se mogli izmakniti v skupne zapolnilnike, ker se je videlo tudi med vsemi nami, da smo imeli ogromno adrenalina v sebi, če tudi smo bili utrujeni. Tudi pri JRKBO-ju, ki je pomembno še, da se spravi zaščitno masko 9 sekunda, sicer si mrtv. Tukaj smo predvsem videli, koliko je pomembno, da ne zgubiš svojega badija, s tistim, ki moraš biti vselej skupaj, koliko je pomembno, da se vedno prešteje celotni učni vod, da vemo, da smo vsi, kje imamo koga, še posebej ranjence in predvsem se vedi tisti, ki je zadolžen kot poveljnik učne oziroma glavni radar, da vse to skupaj koordinira. Nadaljujemo z premagovanjem taktične steze, se pravi zopet premikanje posameznika para v napadu, premagovanje terena, žičnih ovir, na to pa še orientacijski pohod, izhodišče, štart in potem izhodišče na 3 kontrolne točke, kjer se bo izvajalo posamezne individualne veščine, se pravi samo v narekovajih preverjanje, usposabljanje, do usposabljanje. Potekajo testi iz različnih sklopov, iz taktike, JRKBO-ja, test rokovanja z orožjem, orientacije, prve pomoči, radijski zveze, tako da praktično vsega, kar vsak vojak potrebuje, da je sposoben preživeti na bojišču. Gledaš, če se dviguje prsni koš. Ok, zdaj pa na drugem kanalu nastimite frekvenco. Bomba! Koliko je bojni komplet? 7 okvirjev, se pravi 210 nabojev.